V torek 16. junija je v dvorani Kulturnega doma Vransko potekala 10. redna seja občinskega sveta občine Vransko. Župan Franc Sušnik je na dnevni red uvrstil 10 točk. Predstavljen in potrjen je bil zaključni račun za leto 2019. Direktor javnega komunalnega podjetja Matjaž Zakonšek je predstavil letno poročilo podjetja in odgovarjal na vprašanja svetnic in svetnikov, ki jih je še posebej zanimalo, zakaj je od začetka meseca junija omejena uporaba pitne vode. Zajeti Merince 1 in pa Jahov dol, ki zagotavljata za enkrat normalno oskrbo Vranskega, tukaj ni nekih težav, so pa zelo hude težave potem v Braslovčah in pa Polzeli, kjer prihaja do občasnih pomankanj vode. Na razne načine to rešujemo, tudi smo že nekaj reševali z vožnjo vode v njihov rezervoar. Enostavno ni vode. To je problem. In zdaj, ko vsi reče, vsi pa tako lepo dežuje, pa je vsega dovolj. Za travo, za solato in za poljščine imamo dovolj. Vendar ta voda do zalednih vod, tiste, ki dajejo bazo za pitno vodo, ne prije. Dejansko je nič iz nič. Mi imamo te rezultate, zdaj snemamo redno, beležimo. Dejansko vam moram povedati tudi v primer na pamet in Žalcu, imamo zajetja, ki daje običajno 80 litrov na sekundo, trenutno teže 26 litrov dan. Po besedah župana so se ob epidemiji novega koronavirusa pokazale nekatere pomankljivosti poslovnika občinskega sveta. Zato je občinska uprava pripravila določene spremembe, ki bodo v podobnih razmerah omogočile nemoteno delovanje občinskega sveta. Svet je spremembe in dopolnitve poslovnika potrdil in jih dal v 30-dnevno javno obravnavo. S 1. julijem bo stopil v veljavo sicer nespremenjen cenik pogrebnih storitev in pokopaliških storitev na pokopališču Vransko, ki po novem dodaja storitev najema prostora za raztros pepela, ki je bil urejen že spomladi. Občinski svet je potrdil tudi sklep, da se osnovni šoli Vransko Tabor odobri sofinanciranje 2 dodatnih ur pri izbirnem predmetu nemščine za obdobje 10 mesecev v skupnem znesku dobrih 2700 evrov.